Sloveniji, pa se je zelo angažiral, da bi spodbudil znanost. Pod njegovim, takrat so začeli rasti inštituti, to mi je recimo dejal Jože Bošnar, leta 1984, ki je Kidriča zelo hvalil glede recimo odnosa do znanosti. Bošnar je bil recimo pomočnik prometnega ministra FLRJ, kasneje tudi minister za trgovino in preskrbo Ljudske republike Slovenije. Ne. Kako je pa vaš pogled na to njegovo dejavnost? No, to je tudi nekaj, kar se meni zdi zelo, zelo pomembno. In sicer, to je tudi nekako v skladu z mojimi spomini na očeta. On je, ni imel veliko časa, ne, je zelo velik, ste omenili, da je bil deloholik. Mi recimo nikoli ni šel z nami na počitnice, sploh nismo imeli tako skup mama pa sestra pa jaz, ne. On je pa mogoče za pol dneva prišel. Enkrat se spomnim, da je prišel enkrat in to že tik pred, to je moralo biti 52. leta polet, ko so bili že eni znaki njegove bolezni, se je zelo slabo počutil, je prišel na pot iz Brionov, mi smo bili v Lovranu. In je šel na mest direktno v Beograd, je prišel z Brionov iz Pule, ne, v bistvu, ki je bil pri Titu, je prišel v Lovran in je bil dva dneva z nami. Ne, in to je, no, potem včasih smo bili na Pokljuki, ampak to je bilo vse, veste, tako, on je bil lovc. In sicer je lovc ratu, če lahko eno majhno digresijo naredim, lovc ratu tako, da ko je prišel iz tistega prvega zapora, je star oče ga je seveda hotel na nek način odtegniti od teh političnih dejavnosti in tako naprej. In je prišel na idejo, ne, da bi ga učlanil v lovsko društvo in da bi hodil v prostem času loviti in tako naprej. In je šel k temu advokatu Lokarju, star oče, ki je bil velik lovec in tako je oče začel že čisto kot mlad loviti. In to je v bistvu bila pol dolga leta njegova edina sprostitev. In bolj mislim, da je... In je tako včasih prišel, recimo tega se spomnim, to so moje spomini, je prišel domov iz službe, imeli smo lovskega psa, nemškega ptičarja, ki sem ga jaz imela strašno rada in je... Ta je začutil še prednje oče sploh domov prišel, da boste šla na lov. In pol se je oče preoblekel, vzel puško in so šli v eno lovišče blizu Beograda. Zanimivo je sam, da ko je že bil bolan, ne, in v bolnici, je enkrat povedal, takrat se je rekli pratijocu, to je bil en spremljevalcu, ne, en zelo mlad, partizan iz Like, Srb iz Like, ki so mu tudi, mislim, vse pobili in tako. Ko smo bili, ostali smo prijatelji z njim, jaz sem ga posiljevala, strašno sem ga slovenščino učila, grozno je moral pisati celo in ne vem kaj. In mu je rekel temu Stevo Tankosič, mu je bilo ime, mu je rekel, da ko bo ozdravel, pa ne bo nikoli več streljil na živali, ampak bo namest puške vzel kamero in bo šel, jih bo zalezoval in bo šel tudi na čeko in vse in jih bo slikal. To je ena taka... No, skratka, poleg, torej, oče ni imel veliko časa za nas, ampak bilo je zanimivo, on je delal zelo pozno v noč, bil je znan potem, da je tudi v 12. po noč klical svoje sodelavce, tudi mlade, jaz sem poznala ene dve gospe, odlično poznala, ki so mi pripovedovale o tem, ki so delale v tej planski komisiji pa v gospodarskem svetu, da je kar naenkrat klical in da se je spolnil nekaj in da morajo takoj in sploh, ki so rekli, ja, druže Kidriču, ne vem, ura je tok in tok, je še lepol, rekel, joj, ne, uprostite, pa ne vem kaj. No in zjutraj je pa del bil doma.
No in takrat so bile tiste ure, ko je on bil tudi z nam. In on je ves čas razmišljal. In hod, v mojem spominu je tako živo, ko je hodil gor pa dol po sobi, običajno roke na hrbtu. In imel je nepopisno moč koncentracije. Jaz sploh ne zastopam kako. Moja sestra je igrala klavir, to najbolj zelo za nič, ne sem vadila neki. Jaz sebe spomnim, kako sem okrog njegovih nog se tam neki igrala in njega to čist nič ne motil. In enkrat sem vprašala mamo, so to moje neke ideje, ali sem si to zmislila ali res? Ne, je rekla, to je popolnoma res. Še rad je imel okrog sebe, to mu je pol še olajšal njegovo koncentracijo. No in on je zelo veliko študiral, on sam. Ne, jaz velikrat pomislim, zdaj ima človek občutek, da mnogi od teh politikov samo, kaj se jim razpravljajo, kako ta poteza, ona poteza, ne vem, če dejansko študirajo. Za mnoge dvomim, da so po študiju še kakšno knjigo prebrali. Ja. No, on je ogromno študiral, ne? Uh-huh. In njegova vokacija sploh ni bila ekonomija, ne? On si je želel delati na polju kulture. In je tudi po rekel, ne, da ko bo končal enkrat, ko bo pač Jugoslavija zgrajena, ne, bo šel nazaj v Slovenijo in se bo ukvarjal s kulturo. Ne, in v gospodarstvo je šel po nalogi. Ne. Po moje Tito videl, da ima veliko organizacijskih sposobnosti, ne, in ga je pač spravil kaj. Ampak oče je ves čas proučeval, jaz se spomnim, kaj je bral. In po, jaz sem gledala malo po tistih, ne, in to sem tudi mamo vprašala, je to res, je to samo moja neka imaginacija. Ne, je rekla, čist prav imaš. Ker se spomnim, ene formule so bile, on je toliko delat šel, da je se izkušal toliko naučiti, ne, ekonomije, da je še celo matematične formule uporabljal, ne, čeprav ni nikoli študiral ekonomije, ne, ali pa, No in imel je, hočem reči, da je imel zelo veliko razumevanja za znanost. In on je poznal potencijale znanosti. In no, še njegov zelo tesen sodelavc Vlajko Begovič, ki je bil podpredsednik ali sveta ali pa planske komisije, mi je povedal enkrat, da je oče jim naročil, dal jim je spisek enih 3000 knjig, da morajo kupiti, zato da bojo imeli, ne, in da so ga komi prepričali, da je to veliko pretiravanje, ne, in da bo zadošče kupijo kakšne 50-100 neki zene. Torej, on je dejansko se zavedel, kaj znanost pomeni. In tist, kar bi jaz rada rekla, da v tistem času, ko je ekonomsko Jugoslavija resnično bila na psu, in zlasti po Inform biroju, ne, in predno se je vzpostavilo to sodelovanje z Zahodom, v tistem času je oče bil v stanju in imel voljo in željo, da je oziroma določil sredstva za razvoj različnih znanstvenih inštitutov. Neki časa so bile ene teorije, da so te inštituti, ne, trije so bili glavni, ne, v Vinči, potem Ruđer Bošković, tis v Vinči se je pol imenoval Boris Kidrič, ne, da se seveda več ne, in Jožef Štefan v Ljubljani. Vendar, da je ideja bila za to, da bi mi naredili atomsko bombo. In mislim, da so o tem tudi pisali in tako naprej. Zasledila sem en intervju, ki je Pavle Savič, ki je bil zelo znamenit fizik,
ki je delal na cepitvi atoma, ne, v Parizu z Ireno Joliot-Curie, je v enem intervju v vjesniku, hrvaškem, zagrebaškem vjesniku, rekel, da ni govora in da, ko je on bil direktor, on je bil pol direktor tega inštituta v Vinči, nikoli nobeden ni prišel s to idejo. Ne. Če je imel Rankovič kakšne takšne ideje, jaz ne vem, ne. Vendar, čist sigurno, ne, to ni bilo v misli, očetovih mislih. Ne. In on je pomagal, da so se dal finančna sredstva za ustanovitev kemijskega inštituta, ne, elektrotehničnega inštituta, inštituta Jožef Štefan, ne, v samo v Sloveniji. Ne. No, te atomske bombe je Jovo Kapičič pisal v svojih spominih, da so ga poslali v Ameriko kupiti te štivce, da bojo iskali uranovo rudo v Jugoslaviji pa te stvari. No, se je pa vaš oče in mama tudi, ne, srečal z mnogimi pomembnimi ljudmi, ne. Recimo, kako je bilo pa, kako je gledal na recimo Lujsa Adamiča, če mogoče veste? Ja, tudi o Lujsu Adamiču sem tudi zelo veliko slišala, ne. Mislim, da sta stkala kar resnično prijateljsko vez med njimi. Jaz se spomnim tudi Adamičevega obiska v Beogradu. To je ena stvar, ki se je tako spomnim. Imam nekje, če bom našla, vam bom dala, pokazala eno monografijo o Parizu, ki je Adamič podaril moji sestri. Moja sestra je 6,5 let starejša, ne, tako da takrat, ki je Adamič prišel v Beograd, je ona že imela skoraj 11 let, ne, je bila, tako da je že bila veliko bolj odrasla. In oba z mamo sta Adamiča zelo cenila in sklepam, ne, da je Adamič tudi zaupal in cenil očeta, ker mu je poslal oziroma eno mapo pred smrtjo, v kateri so neke njegovi, jaz sem to dala profesorju Božu Repetu, in je, ki so pred parimi leti bil en simpozij o Adamiču in je v Borcu bila, so bili objavljeni prispevki in je tudi o tem pisal in med ostalem je notri tudi eno pismo Roosevelta Adamiču. Torej, Adamič je eno, zaupal očetu, ne, in mu je to mama je mislila, da je nekje čutil ali predvideval, ne, da se mu bo kaj zgodilo oziroma, da bo tako nepričakovano umrl, ne, kot je. A še kakšna osebnost, ki bi jo vi izpostavili, ki ste imeli stike, družina, ne, naš oče pa mama? Veste, kako tukaj v Sloveniji sta imela največ stikov, zelo veliko stikov, ne, z Vidmarjem, zelo veliko in to je ostalo prijateljstvo tudi po očetovi smrti, potem s Ferdotom Kozakom, z Vidmarjevo celo družino, pol s Ferdotom Kozakom, ne, z njimi smo tudi ostali in vedno, ko smo prednost, smo se preselili v Ljubljano, hodili z Beograda v Ljubljano, smo bili povabljeni na kosilo ali na večerjo, kaj? In zame so bile nepopisno zanimive debate med Primožem Kozakom, ne, Ferdotovim sinom in pol pomembnim dramatikom, ne, slovenskim, ja, in mamo o stanju v Jugoslaviji, stanju umetnosti. Tako dobro se spomna mene debate o abstraktni umetnosti, ko je Tito že dovolil tudi odpiranje in so debatirali o eni sliki Lubarde, v Lubardinga imena se toliko spominjam, to je bil en pomemben, ja. No, potem Brecli, ne, z Brecljevo družino celo, ampak zlasti z Marjanom Brecljem, ne. To je bilo zelo, zelo tesno prijateljstvo. In jaz se kot otrok, to je tudi en od mojih lepih spominov. Kot otrok sem
velikrat prisostvala večerjam v Beogradu, ne, smo imeli eno veliko jedilnico. In je bilo veliko prostora, ker je bila hiša, tudi ena vila. In so pri nas spali, Vidmar je spal redno, potem Marjan Precelj, potem tudi Ivan Regent, primorski politik, ki je bil zelo fajn, krasne črne vice, morilske vice, pripovedoval. In torej, take strašne debate so bile pri teh. No to, ki pomislim, to, ki so vsi pravi govorijo, je neumil. Sej v delovanju je očitno bilo, ne, ampak oni so med seboj toliko debatirali, ne. In jaz sem tam sedela, nič nisem zastopila, ampak name, mene tako impresionirali to njihove razprave in strašno veliko so kadili. Torej, tam je bil tak dim, ne, da... Se ni videlo skozi, ne. Ja, jaz tudi mogoče lahko zdajle omenim to, kar je rekel, ba je, ne, Perjevc, Dušan Perjevc, da je oče, zato tudi tako zgodaj umrl. Peklilo ga je mogoče, ne, ali pa verjetno, vendar, če je lih zaradi tega tako zgodaj umrl, je, on je predvsem, danes bi rekli, silno nezdravno živel, ne. On je bil verižni kadilc, ne, včasih je spil tudi 25 kav na dan, torej, je malo pretiraval. Malo pretiraval, ne. Mama je bila zelo huda, ampak ni pomagala. Ob tem lahko omenim, da je vsak dan v bolnišnico na obisk očetu prihajal Edvard Kardelj. Sploh je očetovo sodelovanje in prijateljstvo z Edvardom Kardeljem bilo za njega zelo pomembno in ta pomen se je razširil na obe družini. In prijateljstvo je ostalo živo tudi še potem, vsi starejši člani, torej Kardelj in njegova soproga in moj oče in mama umrli. In veliko pomeni, je pomenilo in pomeni za sestro in mene, ki sva še živi. Rada bi še to povedala, da so te debate bile zelo zanimive, ker se niso ticale samo politike in političnih vprašanj, ampak so dotikale veliko širše vprašanje kulture, umetnosti in vsega tistega, kar se je njim zdelo pomembno in s čem so takrat živeli. Kaj vam je recimo še od očeta, pa sem nisem vprašal, recimo zelo ostalo v spominu, če je še kaj takega, da bi mogoče izpostavili? Ja, do mene osebno mi je zelo ostala v spominu ta njegova toplina in to, on me je zelo rad posadil na kolena in sem lahko sedela tudi celo, kadar je jedel, ne, tako da smo izkoristili, ko je zajtrkoval, predno je šel. Potem je ostalo v spominu, da me je klical za kajček, zato ker sem skos naprej bilo zakaj. Kaj je nekaj rekel, ne, ali nekaj jaz pa zakaj, ne, tako da me je klical za kajček. To sem že povedala, da mi je ostala v spominu to njegovo stalno razmišljanje, stalno nekako. Potem ostal mi je v spominu tudi njegova bolezen, ne. On je simptomi tako relativno hujši so se pojavili nekje julija 52 in novembra, ko je imel zadnji nastop v javnosti, je imel diskusijo na 6. kongresu, kjer je po mojem, no pa ne sam po mojem mnenju, dal zelo pomembne misli o nadaljnem razvoju gospodarstva v Jugoslaviji. No, novembra takrat so
zdravniki v vodstvu, ne, partijskem povedali diagnozo, so že imeli očetovo diagnozo in so rekli, da mu dajo sam par mesecev, ne. No in potem je že decembra, mislim, šel v bolnico in Jan za nov let je prišel domov, samo za nov let in se spomnim, da sta Tito pa Jovanka prišla k nam na obisk, ni on šel, kaj? Niso mama pa on, nista šla k njima. In je, no in potem je bil pa do 11. aprila, no, ko je umrl v bolnici. In jaz sem včasih šla ga obiskat, ker je bila bolnica na poti v šolo, oziroma, ko sem se vračala, sem šla k njemu in na koncu ni slišal, ne, kar nekaj časa ni slišal, že od decembra mislim, da je prenehal slišati in smo se dopisvali. In če vas zanima, vam lahko pokažem, sem najdla nedavno en zvezek, v katerem mu jaz pišem in tam se tudi vidi, jaz pišem v slovenščini, čeprav sem imela 7 let in sem se očitno učila pisati srbo-hrvaščino, ne, ampak očitno tudi slovenščino. In en dopis ni čist pravilen, kdaj pišem gdaj, ne, tako kot sem se slišala, ampak že v drugem je pa tis popravljeno v gdaj, tako da, no tega se spomnim, ne, ko sem šla k njemu v bolnico in se pravim, jaz sem njemu pisala, on je pa meni odgovarjal, ne, ker sem jo tisto pregledal. To je seveda en tak bolec spomin, ne. Kako pa doživljate zdaj po osamosvojitvi Slovenije, so se vrstili napadi, nekateri bi radi spremenili zgodovino in tudi na njega veliko leti kritik. Kako to doživljate? Omenili ste recimo, sva omenila že tisti, kaj se je spomenikom zgodilo, ja. Kidričevem, ne? Veste kako? Ene parkrat sem bila zelo prizadeta, tako res prav osebno, ker so bili nekateri napadi ne samo brutalni, ampak tako nizkotni, dejansko in polni ene zlobe in vse. Seveda sem morala zgraditi eno samo obrambo in me danes to vse skup več ne prizadene kot njegovo hčerko. Ampak me pa silno prizadene kot nekoga, ki v tej Sloveniji živi. In zaradi tega, ker mislim, da je to vse, kar se zdaj dogaja, vse to potvarjanje zgodovine, potvarjanje, ne, to ni samo različno gledanje na dogodke, ampak je dejansko popolno potvarjanje, ne, da je to dokaz ene strašne nezrelosti in nedržavotvornosti nas Slovencev. Mi smo, jaz upam, da mi ne boste preveč zamerili, po mojem mnenju dejansko nezreli za, še nezreli kot državotvorna, naj bi bili državotvoren narod. Jaz sem bila v Parizu, ne, več kot 2 leti, ne, in sem res poskušala, sem brala vse njihove časopise, sem poskušala to nekako absorbirati, ne, njihovo stvarnost. In sem videla, kaj pomeni spoštovanje in konstruktiven odnos do lastne zgodovine. Ne mitologiziranje in tako, ampak en razumski, racionalen, prosvetljen odnos do lastne zgodovine. In to je to, kar tukaj v Sloveniji nam popolnoma manjka. In imam občutek že, da smo šli v eno dobro smer. Ne? In pol se je pa nekaj zgodil, ne? In se je to popolnoma spreobrnil. In mislim, da je to, kar se zdaj dogaja, čist retrogradno. Ne? Jaz vam lahko sama takoj naštejem tisto, jaz, ki sem imela ene 15 let, tako kot približno noče,
sem začela vse to brati in tako. In sem strašno nekaj časa pogrešala očeta. Mislim, da bolj kot takoj, ko je umrl. Ne? Kot takoj, ko je umrl, sem bila seveda kot njegov otrok, ne, prizadeta in žalostna. Ampak ko sem pa imela 15 let in naprej, sem ga pa začela razumsko tudi pogrešati, ne? Ker sem si strašno želela debate z njim, ne? Ker jaz bi imela toliko vprašanj, ne? In bi jih imela tudi še danes. Recimo, dejansko je on, ko se je zagrel za komunizem in za komunistično ideologijo in tako, bil za današnje pojme veliko preveč bolševistično orientiran. Ne? Ne? In jaz bi ga vprašala, če kasneje, ko je ratu veliko starejši, ne, ker je imel takrat 15 let, ne, če je z perspektive enega starejšega človeka, drugače na to gledu, ne, če bi tukaj malo bolj umirjeno in bolj na vse to gledu. Recimo, to je eno vprašanje. Potem, dejansko je res, da je on v svojih ekonomskih teorijah, ne, bil na začetku zelo pod vplivom, da tako rečemo, stalinističnega urejanja gospodarstva tega. Ne. Ampak on je že zgodaj začel v to dvomiti, ne? In mnogi so rekli, tudi ekonomisti, čeprav ne vsi, da je ta nekakšen rez za tisto vrsto gospodarstva nastal kot en samo zato, ker smo morali si izmisliti nekaj drugačnega kot je bilo rusko, ne, ker smo preki po Informbirov. Recimo, jaz bi to tudi očeta vprašala, ker jaz, če je bilo to samo zato, ker je moral biti nekaj drugačen, ali je to že bilo nekje, ene kali tega so že bile prej v njihovih razmišljanjih, ne, in to predvsem kar dela Gillesa, ne, pa tudi našega očeta, ne, mojega očeta, da. In prej mislim, da je to drugo, zato ker na koncu koncev ljudje, ki so tok razmišljali, tok se izobraževali, tok so morali videti tudi veliko enih raznih mankov in problemov, ki je prejšnji tak način gospodarjanja oziroma tak sistem, gospodarski sistem kreiral. Ne? In je pa siguren pol to bil pri samoupravljanju so tukaj brez dvoma Kardel in Gillies, ne, in tudi oče, ampak oče je pa v samem gospodarstvu, ne, pol in se zlasti v tem diskusiji na šestem kongresu partije točno vidne. On več, on je smatral, da moramo začeti razvijati tržno-plansko gospodarstvo, ne. Torej, tržno gospodarstvo, ki bo regulirano s planom. In on piše že prej, absolutno proti, da plan nikoli ne more predvideti vseh potreb in vse regulirati in tako naprej. Ne? In tudi piše o potrebi majhnih podjetij in tako naprej in tako naprej. Ne? Torej, moj občutek je, da je takrat v družbi bil potencial za razvoj, za evolucijo. In da so oni imeli eno vizijo. Nažalost mi se pa zdi, da danes ni nobene vizije in ne vidim, da je v družbi, kot je danes v Sloveniji, nek potencial za evolucijo. Jaz mislim, da gremo nazaj. Namesto, da bi šli naprej. Da bi nove rešitve odkrivali, nove, recimo nov tip demokracije, ne, recimo. Ja, nekaj bo v tem smislu treba pogruntati, ker to očitno ne deluje tako, kot bi moralo. Ne? In ja. Seveda ne bomo slikali tistega, kar je bilo takrat, ampak ja. Ideje, metode, načine, motivacije bi pa lahko, bi pa mogoče lahko malo o tem razmislili. Predvsem pa v kakšni državi želimo živeti. Ne? Ja. Ne? Ne? Ker torej, recimo, jaz sem Vidmarja leta 1980 vprašal, ne? Vi izjemno cenite Kidriča kot ustvarjalno osebnost, kot
razmišljajočega človeka, izjemno delavnega človeka. Točno to vprašanje sem mu postavil. Ne. Rekel, potem sem rekel, kako to, da on ni bolj se uprl bolševiškemu načinu razmišljanja. Ne. Pa mi je Vidmar nazaj rekel, veste, on ni o tem razmišljal, njemu je šlo za nek socialistični red, za nek bolj pravičen svet. V tem je on razmišljal. Ne. In to so iskali, jaz tudi ne vem zdaj, kaj vi mislite, moramo najti nek sistem, da bomo znosno življenje. Ne. Ja. Da ja, in da bomo, sabo, ja, ker veste kaj, jaz pa ne sam jaz, ne, ja. Velika večina, ne ja. Vsi. Ja. Jaz bi rada živela tako, da ne bom vsak dan razburjena zaradi razno raznih političnih odločitev. Tako, jaz bi rada živela en normalno, mirno, mogoče, ne vem, malomeščansko življenje, ne vem, kako naj temu rečem. Ja. Ne? Ne pa, da ne želiš več gledati poročil, ker boš enega dneva razbil televizijski ekran. Ne, ali, ja, to so tako, ja. Eno normalno. In zakaj se ne bi borili z argumenti? Ampak seveda, zato moraš nekaj znati pa vedeti. Vedeti moraš. Ja, pa tudi moraš nekaj vedeti o argumentaciji, verjetno, ne, in tudi prepoznati, kje so te finte, da ljudje ne argumentirajo, ampak skušajo zapeljati na neke druge tire. Ne. Ponavadi se ne govori o vsebini, ampak ko ne moreš o vsebini govoriti, napadeš človeka. No, vidite, ad hominem namesto o sami stvari. O sami stvari. To je eden tipičnih argumentov oziroma prevar, ki jih vsakodnevno v parlamentu doživljamo. Ne. Ker, če vi pogledate ta očetova zbrana dela, ne, in če pogledate njegove diskusije na raznih, ne samo na partijskih, ampak na sestankih in tako naprej, ne, on se je dejansko ukvarjal z vsebino, ne. Dejansko, ne, enako velja za Kardelja, ne. Pa, in se mi lahko z njimi strinjamo ali pa ne strinjamo ali pa z marsičem ne strinjamo. Ampak to je čist nekaj drugega, ne. Popolnoma nekaj drugega. To niso akcijski govori. Ja, to je, da imaš argumente, ko nekaj, pa potem pariraj tist protiargumenti, če jih imaš. Ne pa, da spremeniš temo pogovora in začneš govoriti, ja, ta je pa ne vem kaj naredil, ne. Ta je pa od onega sin ali pa od včerka od tega. Ja, skušaš preusmeriti pozornost iz bistva. Ne. Popolnoma. To se zdaj dogaja, ne. Ko smo vsi na vse leti, so bivši komunisti, so odbaši, so ne vem kaj, ne, ja. Mislim, ne pa vsebini, ne. No, to, ker ste, to o njegovem bolševizmu, to je tudi ena stvar, ki bi jaz njega sigurno rada vprašala in z njim razpravljala, ne. Eden od odgovorov je to sigurno, kaj je Vidmar rekel, ampak tudi treba je vedeti, da so bili oni zelo mladi. Če jaz pomislim, kakšna sem bila v tistih let, veste, kaj oče imel, 33 ali 34 let, ki je bil, ki je šel pol dol v, ja, in to, mislim, in to ene zrušene Jugoslavije, ne. Sej, najbrž se je moral na nekaj upreti, ne. Ampak pol je pa razmišljal, ne. In ravno Vlajko Begovič, ne, mi je pravil, da kako je oče imel včasih, kakšne, Srbi so rekli v Beogradu, nebulozne ideje, ne. Ker z Vlajkom sem jaz, s to družino sem jaz bila velika prijateljica in ko je Milošević, recimo, ko je bil, kjer pa je bil to kongres, ta zadnji kongres zveze, osmi kongres zveze, ko je slovenska, mislim, in sem jaz, to sem jaz vse pa ni gledala, ne, jaz sem bila čist depresivna, ne, in ko sem prišla iz študentje so me rešvali, ne, in ko sem prišla domov, sem šla takoj k njim, ko smo v isti hiši stanovali, oni so seveda bili grozno proti Miloševiču, ne, in sem jaz pri njih vse to gledala.
In mi je enkrat rekel tako, da kako je, ja veš, tvoj oče imel včasih čist nebulozne ideje, ne take neki. Ja. In prav zvečer ali popovdne na sestanku prepričval, da zdaj moramo to in to. In pol je šel, ne, in pol so bili te drugi sodelavci čist obupani, pa so rekli, Lajko, ja kaj bomo zdaj, to, je, ne, to se ne da spela, to ne more, ne. Ne. Oni so ga očeta prepričvali, ne? Ne, on ni zahteval, no recimo to, on ni zahteval, da mu bojo kimel, ni prenašal kimelcev. Se je, in, napisal, se je napisal tudi knjigo Biciklisti, ja, ne? Ja, tist, ja, tiste znam, gor, mislim, ja, tekst, članek, tekst, članek, ja, ja. Ja. No, in obupani, ne, tako, kako ga bojo prepričali, da je to neizvedljivo, in prav drug jutr pa kliče, še preden je prišel v službo, pa prav, veš kaj, Vlajko, vi ste imeli prav, jaz sem tiš zabluzil nekaj, ne. To je... Da priznaš vlastno... Ja, moč, ampak ne. To je tudi, da on je pol očitno razmišljal, ne, razmišljal in je prišel do sklepa, da so res oni bili upre, da so imeli prav. Obstoji tudi bogata korespondenca med Kardeljem in Kidričem, posebej iz obdobja druge svetovne vojne. Recimo, debela knjiga, samo jesen, zima 41-42, njihove korespondence. Ali vi morda hranite še kakšno dokumentacijo, dopisovanje med Kardeljem in Kidričem, iz katerega druga obdobja ali pa iz vojne, ki do zdaj ni bila znana? Dopuščam seveda možnost, da se kaj takšnega nahaja v arhivih v Beogradu. Tako da, ne, če je kaj več, ne morem reči, ampak jaz sem pa najdla eno pismo v neki mamini mapi, ki ga je Kardelj pisal očetu iz New Yorka 22. oktobra 1949 in ki se saj meni zdi zelo, zelo zanimivo, ker po eni strani kaže interes Kardela, ne, in očitno, čim je pisal očetu, je predvideval, da tudi očetov interes za vzpostavitev čim boljših gospodarskih trgovinskih odnosov z Ameriko. Potem vidi se tudi, ne, da je očitno Kardel želel ugotoviti, ne, koliko je Amerika dejansko pripravljena nam pomagati po tej popolni Informbiroju in popolni v bistvu ekonomski blokadi, ne, v strani Rusije, v kateri smo se mi znašli. In kaže tudi to, da vsa ta prizadevanja niso vedno naletela čist na plodna tla, ne, ker del čeprav, ne, svari od prevelikega navezovanja na brezglavega navezovanja na Združene države, pa vseeno zelo pozitivno govori o tem, kako bi mi lahko z njimi sodelovali na, predvsem na trgovinskem področju. No, ampak tukaj se v tem pismu se tudi vidi, ne, jasno, ne, da stvari niso bile vedno tako enostavne, kot si, in tako pod komando, in da ni vladalo tako popolno enoumje, ne, kot nekateri želijo predstaviti. Ne. In to se je celo do neke mere pokazalo še tudi kasneje, ne, ob pripravi za publiciranje očetovih izbranih del. Tega sem se ravno zdaj ob tem pismu spomnila. Takrat žal Kardelj več ni bil živ, ne, ko se je to vse odvijalo. In se spomnim, ko mi je enkrat mama povedala, da je nekdo iz redakcije teh zbranih del prišel k njej za prošnjo, da se strinja kot nosilka, ne, avtorskih pravic oziroma predvsem moralnih, ne, avtorskih pravic, ja. S tem, da bi določene dele iz
posameznih člankov oziroma diskusij ali nastopanj izuzeli. In mama je v prvem trenutku celo mislila, da gre, in mislim, da je bilo rečeno, da zaradi tega, ker bi bilo v tistem trenutku, da se tako izrazim ženantno, glede na Ruse, na Sovjetsko zvezo, publicirati to vse. In mama je celo v prvem trenutku pomislila, da gre za kakšne neprimerne izraze ali kvalifikacije, ki jih je oče recimo izrekel v jeku borbe, ne, po Informbiroju, ne, v jeku odpora proti stalinizmu. Potem je pa prosila, ne, če bi dostavili vse te to, ta besedila. In ko je to videla, je ugotovila, da gre v bistvu za zelo pomembna očetova stališča in se ni strinjala s tem. Ne. V redakciji so rekli, da bi pač dal oklepaj pa pikce, ne, kar kaže, da so tukaj nekaj izklopili in da bi pač vsak to lahko najdel v arhivih, ne, če bi hotel. Ampak mama je bila popolnoma proti temu in seveda svoji sestro tudi dale vso podporo. Mama je rekla enostavno, da mi zastopimo, ne, če se to ne da tiskati, ker na koncu konca to nismo me tiskali, ne, in nismo me dali denar za to. In potem, če se ne da, se pač ne da, ne, če to ni v interesu države v tem trenutku. Bo se pa enkrat drugič. Ampak če pa se tiska, v tem momentu je treba tiskati v celoti. No, tako na tem se je končal. Spomnim se, ne, da je tudi še celo ta Veljko Begović, Vlajko Begović, pardon, ki sem ga večkrat omenila, mene enkrat rekel, da bi bila velika škoda, če se zaradi teh pač tega teksta, ki v redakciji nekateri smatrajo, da bi moral biti izuzet, to delo ne bi tiskalo, ne, ker je Begović mislil, da je pomembno, da to izide. No, ampak na koncu se morali strinjati, ne, z mamo, v bistvu na koncu se odločili, da bojo tiskali, ne. Kaj je bilo pa, se mogoče spominjate, kaj je bilo sporno? Jaz bi morala, ne vem, če to kje obstaja, ne, v kakšnih materialih, jaz bi morala to pogledati, ne bi, ampak mislim, da so bile sporne predvsem tiste formulacije, kjer je oče obtoževal Sovjetsko zvezo, da imajo pri njih državni kapital, da to ni noben socializem. To je, njegova teza je bila, da v Sovjetski zvezi ni socializma in socialistične ga gospodarstva, ampak da je to v bistvu državni kapitalizem. Da, v tem, in verjetno tukaj se je okrog tega, ampak je bilo kar nekaj, če se prav spomnim, je mama rekla okrog 25 strani tipkanih, ne, ampak bi morala, ne morem, preveriti, ja, bi morala preveriti, predno bi karkoli trdila. Je pa zanimivo, ne, da celo ne vem, kdaj so pripravljali ta zbrana dela, ne, ta vsa dol v Beogradu so izšla 82, da mislim, tako neki, ne. Pred tem so že deloma izhajali tudi tukaj, ne, neki pa tako da... Ja, trije deli so išli, ne vem, kde točno deli. Ja, tako da težko rečem, kakšni so bili takrat odnosi s Sovjetsko zvezo, ne, in v kakšni fazi, ne. Ampak mogoče je pač nekdo mislil, da jih nima smisla izzivati, ne vem, čeprav vprašanje, če bi to sploh opazil. Ja, očitno je nekdo zelo pazil, da ne bi bilo ja, narobe, ne. Ampak vse, kar bi rekla drugega, bi bilo pa na nivoju špekulacij, ne, tako da ne morem nič reči. Smo veliko očeta govorili, ampak vaša mama je bila tudi izjemno aktivna, ne, angažirana politično. Kakšne imate pa
Moja mama, moja mama je bila zelo zanimiv človek. Mislim, ona je bila, tist danes tudi pravijo, se to govori, da kako nekdo ima integriteto ali pa ne. Ona je bila človek z eno izrazito integriteto. Torej, nje nisi mogel premakniti z enih njenih vrednot in vrednotnih sistemov. Recimo, jaz sem šla v Beograd, ne, po enem letu študija tukaj. Torej, nekateri so mislili, da bi jaz morala na njo pritisniti, ne, da ona pol pritisne na kakšne druge, da mi najdejo kakšno stanovanje ali nekaj v Beogradu. Ni govora. Ona je rekla, mi je žal, to je tvoja odločitev, pa, ampak ni bila nič huda name, ne, mi je vse hotela pomagati, ne, in finančno in vse. Ampak to je bila tvoja odločitev, zdaj se pa znajdi. Mislim, nobene protekcije, ničesar, ne. Recimo, ko sem jaz to, kar ste rekli, te, ki tako diskutirajo, danes bi rekli, ja, ti pripoveduješ pravljice, ne, seveda si ti lahko dobila službo, ne, ko so, ne, kje pa, ne, mama ne bi s prstom migljena, da bi jaz kakšno službo dobila, ker to je bil njen princip, mislim, in ko sem jaz prišla nazaj to v Ljubljano, ne, 1993. In je ena ideja, moja sestra imela eno idejo, da bi se zaposlila na Kemijskem inštitutu. In tam je pa ona delala. Torej, moja mama, najina mama, ne, je bila čist zgrožena. In je rekla, ja, kako lahko gre na ta inštitut, kjer ti delaš? Pa moja sestra ni bila niti vodilni kader, niti nič, ne, bila je raziskovalka, ne, znanstvena svetnica, ne vem kaj. In je in tudi čist na drugem področju, fizikalne kemije, ne, ona, ne vem, magnetno rezonanco, spektroskopijo in tako naprej delala, jaz pa biokemijo rastlin, ne, čist drugo. In mami se je to zdelo grozotno, da bi zdaj moja sestra nekako vplivala, da jaz pridem kaj v službo. In jaz verjamem, da ko bi dol to pripodval, da mi ben ne bi verjel. No, in ona je delala v Vosu, ne, v tem silno razvpitem vojno obveščevalna, torej ne, da je delala, ampak je bila vodja te vojne obveščevalne službe. Ampak ona je to zastopila izključno kot borbo proti okupatorju, ne. In njo je tudi zelo prizadel to, ki so skozi govorili, ne, da je partija skozi Voz hotela pobijati ideološke nasprotnike, ne. In je, vem, da mi je velikrat rekla, da so oni vedno objavili obrazložitev vsake likvidacije, ne. In predvsem je ona, je veliko delo bilo to obveščevalno, ne. To je ogromno pomagalo partizanom, ne, in to so imeli neverjetno razvejano in zelo dobro organizirano. No, in ko so Vos razpustili, ne, so seveda logično mamo vprašali, če bi nadaljevala delo v Ozni. In je mama odbila. In je meni rekla, da je njena argumentacija bilo, eno je delati tako delo, ne, proti okupatorju, drugo pa proti lastnemu človeku. In ni hotla. Ampak recimo v enciklopediji Slovenije mislim, da piše, da je delala potem še v Ozni, kar ni res. In je mama to, še ko je bila živa, ne, je poskusila to spremeniti, ampak se ni dal. Tega se ni dal, ne. Ona je bila zelo dosledna in zaradi tega so nekateri smatrali, da je preveč stroga in preveč taka. Ampak ona ni nikoli, ni bila na besedah, ne, da bi meni nekaj rekla, da ne vem kaj, pa gor do, da je ne vem kako. Ampak ko je pa želela kakšno hvaležnost izraziti ali kaj, ki me je pa pogledala, ne,
je bilo pa vse rečeno. Tako nikoli ne bom pozabila, ne. Mi smo naredili vse, da je ona ostala do konca življenja doma, ne. Čeprav je bila popolnoma pri sebi, ne, čist nič dementna, ampak seveda ni več bilo enostavno, ne, ker je imela skoraj 100 let, ne. Umrla je po 99. rojstnem dnevu. In enkrat sem jaz pomagala, je bila, da je šla počivati po kosilu ali nekaj in me je, sem jo spravila v pojslo in tako, in me je kar naenkrat, me je prijela za roko, me je pogledala in je rekla, veš, tvoj oče bi bil zelo ponosen na tebe. In nič drugega, ampak... Lepo. Nič drugega, ampak to je bilo pa... Ta hvala, ne, za celo življenje. Tako da ona je imela tudi svoje principe, ne, in ona sploh ni bila sektaš in je... Mi je velikrat rekla, da misli, da je žal, da so bili toliko sektaški, kot so bili, ne. Rada bi tudi nekaj preverila, Janez Pipa, ne, režiser, je v enem kolumni enkrat v dnevnikovem objektivu napisal, da ko je delal predstavo kot študent, ali je bila to diplom, ali takoj, ko je končal, po Kozbekovih dnevnikih, da je rekel, da sta se srečala na tej predstavi po ne vem kolikih letih, ko nista govorili in tako Kozbekova žena in moja mama. To nekaj ne more biti točen, to moram jaz še preveriti, zaradi tega, ker Kozbekovi so na koncu tukaj stanovali za Vogalom in mama je imela popolnoma normalno komunikacijo z njimi. In ko je Kozbek imel 70 let, mislim, mu je mama čestitala in je eno karto je poslal nazaj, kjer se je zahvalil na čestitki in na tej karti je bila ena zelo lepa njegova pesem, nekje o jeseni in nažalost jaz ne morem najti tega, to bi silno rada najdla, ampak pol se je to nekako, ne vem, mislim, enostavno. A je ona kdaj povedala, ko ste se pogovarjali, kaj se je recimo iz vojne najbolj, mislim iz druge vojne, ne, najbolj tako vtisnilo spomin? Ja, najbolj vos, ne. Ker ona mi je rekla, da... Kar dogodek pa to. Ja, dogodek... Ne. Ali pa vos, no? Da, ne, ona je rekla, da je bilo neverjetno težko biti v Ljubljani, okupirani Ljubljani in dela to, kar je ona delala, ne. Seveda mi je povedala, kako je bilo, ko so jo areterali, ne. In to, ko je zbežala, ne, to je bilo zelo spektakularno. Mislim, da je enkrat na televiziji v neki nadaljevanki celo ta epizoda bila. Ne vem, če ste kaj slišali o tem. Ona je, ker je so bili tako zelo dobro organiziran, so jo njo tudi spremljali, ne. In potem je nekaj vosov obveščevalc napisal, da je slučajno opazil, da mamo spremljajo. In ko je opisal te, ki so jo spremljali, je mama ugotovila, da so to vosovci, ki jo spremljajo po nalogi, ne. Ker je bila torej je bila ona čuvana tudi strani, varovana oseba, da tako rečem. No, ampak enkrat so jo pol dobili, najbrž jo je nekdo izdal, ne vem, tega ni nikoli omenjala, ali pa pač je bila neka provala in so ji takoj rekli, te, ki so jo varovali, so jo opozorili,
da jo policija spremlja. In je šla nekam za čez noč v neko stanovanje in se je ne vem, spremenila čist, prebarvala lase, ne vem kaj, vse je bilo drugače. In je zjutraj šla ven in sta pred vhodnimi vrati bila dva agenta, sta jo not v vežo ne potisnila in sta je rekla, vi ste ta in ta, in ona je rekla, ne, ne govora. Jaz ne vem, je bila nekaj druzga, Mateja Sekernik ali ne vem kaj. In je, in so rekli, vse smo vas spremljali, ne. Ja, ne, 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 nisem. Je rekel, vam nič ne pomaga, ker ste se prebarvali, pa vse po nogah sva prepoznala. No in potem, to je bilo pa še pod Italijo, ne. No in potem je šla v zapor. V bistvu ne, šla je na seveda k šefu, ne, ker vedeli so pa, kdo je, ne, k šefu na na zaslišanje, ne, policijskemu. In je trdila, da ni, ne, imela je vse dokumenta in tako. In pa so oni rekli, pol je on rekel, ja, če nočete priznati, bomo pa vašo hčerko pripeljali, ne, ona je pa premajhna, ne, imela je, moja sestra je imela takrat 3 leta ali pa 3 pa pol leta, 3 leta. In ona vas bo seveda spoznala, ne. In so dejansko prišli žandarji, ne, na dom Kidričevih, ki moja sestra je bila tam. Ampak spet splet okoliščin, da je stara mama šla z njo v trgovino, v mesnico so, mislim, šle, sta šle, šli. In je, ko sta prihajali nazaj, so jo že upozorili, ne, ker je dejansko takrat to je, mislim, skoraj cela Ljubljana je na nek način sodelovala, ne, in so jo upozorili, ne, ne gre domov, da so opazili žandarje doma, da so prišli italijanska policija, ne. In ker, čeprav stara mama ni bila nič vključena, ne, kje pa, ampak povedali so pa, če bi kakšen se kaj zgodil, da mora poiskati to in to zvezo, ne. Javko, ne, to in to. In je ona takoj odpeljala mojo sestro ke in tako da je moja sestra od takrat do konca vojne bila ilegalček, ne, po raznih družinah. Na koncu je imela veliko srečo, ne, in je bila pri Benkovih, v bistvu, ne, pri Marici Benko, ne, oni so se drugače, njena teta in stric se se drugače pisala. Ampak Marica Benko je pa pol bila poročena z Dušanom Benkotom, tem novinarjem. No, in torej niso mogli prepeljati moje sestre, zato ker je niso najdeli. No, in so pripeljali gospodinsko pomočnico iz Rogaške Slatine, je bila, ki je bila pri njih. In ta je prišla, ne, njej so, inštruirali so jo, ne, če prepozna mamo, da ne da roko na rame, ne. In jo je seveda prepoznala, ne, mislim, je dala roko na rame, ne. In mama ni nikoli tega njej zamerila. In ta gospa je ostala do konca, do smrti, njihove, in potem je še pri nas bila nekaj časa v Beogradu in pol je šla nazaj v Rogaško, ker je svojo sestro živela in smo še obiskvali tam v Rogaški Slatini. In je rekla, kaj pa bi naredila, se ne moreš počakvati od, ne, kaj, da bo negirala, ne, in da se ji bo kaj zgodil, ne. Kaj drugega bi pa lahko naredila? Nikoli. Ja, zanimiva zgodba, ne, sej, ni imela kaj, ne. No, potem je pa, ja, seveda ne, ja. Lahko bi negirala in bila junakinja in prišla v zapor tudi ona, ja. In kaj ne. Potem so pa mamo rešili, ne, to je bila ena spektakularna akcija, ne, taprv so po zvezah v zaporu, bila je v samici, ampak so nekako ugotovili, da so ji nekako sporočili, da mora simulirati nek ginekološko bolezen, hudo, grozno, zaradi tega, ker je bil ginekolog, mislim, Slovenc.
No in on je, pa tudi sodelavc UEFA, in on je napisal, da jo je treba v bolnico. Ampak niso hoteli kar tako in so rekli, da mora to potrditi glavni zdravnik, ne vem, tam ali zaporov ali na italijanski policiji, ne vem, neki pač na vrhu zdravniškem. In njegova ljubica je bila pa Slovenka in je bila sodelavka UEFA in je ona njega prepričala, naj podpiše, da mora mama jeti v bolnišnico. No in so jo spravili, ne, v bolnišnico, v Schleimerjev dom. In tja sta pa eno nedelo, ne, ko so bili obiski, prišla dva vosovca z velikim rožami in tako naprej. In predvideno je bo, da bo, mamo je pa stražil karabinjer, ne, ves čas. Aha, ja. Da bo, ta je vedno bil na hodniku, pred sobo. In zaradi nečesa je, in je bilo predvideno, da bo sta ona dva sam šla v sobo, ne, oziroma, da ga bosta nekako onemogočila tam na hodniku, sam na hiter in mamo pobrala, je pa takrat lih se odločil, da gre not v sobo, ne. In ko sta ona dva v sobo stopila, ne, je potegnul pištolo, ne, in sta ga morala ustreliti. Mama ni nikoli zvedla, kako hudo je bil ranjen, ne, ampak je bila kar precej prizadeta zaradi tega. No in potem se je skrivala po bunkerjih in je pol prišla na koncu v partizane in je rekla, da ko je prišla na rok, ne, da je bilo, kot da bi prišla na počitnice. Da tista napetost, ne, v Ljubljani je bila grozovita, ne. Ker lahko bi šla po napačni strani ulice, ne, bi bila na drugi strani racija. Kakšne spomine je pa imela na rok? Tam se je dogajalo, tam je pa recimo tudi na Belo krajino me zanima. Zelo lepe, zelo lepe. Ja. Zelo je bila vedno čustveno vezana za Belo krajino, ne. To je bil sigurno en od najlepših. Mislim, da je takrat bila najbolj srečna v življenju. Zaradi tega, ker čeprav je bilo tako, kot je bilo, ne, ampak bila je skozi tudi z očetom, ne. Pol po vojni je že, se je že začelo pri očetu to strašno garaško delo, ne, nikoli ni imel časa, ne. In potem je pa tako hiter, relativno hitro zbolel in umrl, ne. On je imel 41 let, ko je en dan po 41. rojstnem dnevu. No, v Beli krajini je v bistvu so nastajale inštitucije nove države. Ja. Tam se je v bistvu poskusna država, ja, že nastala, ne. Ona je bila takrat tudi vključena v voz, ne. Je še ja, dokler je bil voz, ja. Dokler je bil, ja, ja, ja. No, ampak pravim, v Ozno pa ni bila nikoli, čeprav to še zmeram piše. Ja, ne morete spraviti ven, ne. Mislim, ona tudi ni bila nikoli nič pretenciozna, ne. Ona je pol delala v CK-ju in tudi v Beogradu, potem je pa delala v Zveznem izvršnem svetu. Ona je bila na kakšni funkciji potem popovani? Ma, jaz ne vem, nek sekret, mislim, kotala državni sekretar bi bil danes, ne vem točen, ne vem točen, kakšno funkcijo je imela. Največ se, zelo veliko se je ukvarjala z to tehnično pomočjo, ki jo je Jugoslavija, to je na koncu življenja, Jugoslavija nudila neuvrščenim, ne, da je organizirala te, organizirala to tehnično pomoč, oziroma te strokovnjake, ne, ki so od univerzitetnih profesorjev do raznih inženirjev, vsega tega, ne, ki zdravnikov in tako naprej, ki so bili poslani kot pomoč različnim državam, neuvrščenim državam. To je imela najbrž tudi zato, ker je imela kot mlada zelo veliko izkušnje. Ona je organizirala, bila v tej organizaciji transporta, da tako rečem, prostovoljcev v Španijo, ne.
za španski državljanski vojni. Ja. Ja, pred drugo vojno, ne. Uh-huh. In je zato tudi bila v, v na Dunaju, ne. Uh-huh. No, recimo, oče ni bil nikoli v Moskvi. Mislim, razen najbrž par dni ali nekaj, ampak ni. On je bil na Češkem, ne, v Avstriji, je bil tudi zaprt in potem v Parizu, ne. No, v pred vojno. Bil, potem se je srečal s Stalinom. Ja, po, ampak po vojni. to je obiski. To, kar pravim, nikoli ni bil v Moskvi, ni živel pa hodil v kakšne šole v Moskvi, tako kot so mnogi člani komunistične partije, ne, iz Jugoslavije. Pa. Mama je pa bila v Moskvi in je niso hoteli sprejeti v Leninsko šolo, ne vem kakšno, zaradi meščanskega porekla. In je bila zelo prizadeta zaradi tega. Recimo, Tito je imel, ba je, to obstaja več pričevanj, pa mogoče tudi dokumentov, precej problemov zaradi tega, ker je forsiral, da tako rečem, in visoko postavil Ivo Lola Ribarja, pa očeta, ki sta bila oba dva iz meščanskih krogov, ne, ko sem govorila o očetu kot takem zauzetem, takih je še nekaj bilo, ne. Ne, tudi v Sloveniji nekaj, ampak najbolj znamenita primera sta ta Ivo Lola Ribar, ne, pa Koča Popovič. Ne. Koča Popovič je bil iz ene znamenite, silno premožne cincarske družine. Oni so v Beogradu bili lastniki enih ogromnih zgrab, tam, kjer so bile pol ministrstva za zunanje zadeve, pa vlada, pa ne vem kaj še vse. In on je bil študiral filozofijo, ne, znal fantastično francoščino in angleščino, vse, mislim, sila, izobražen in tako. Intelektualec, nadrealist. In nadrealist, intelektualec, par excellence, ne. In kaj je njemu bilo potreben, ne, da je on šel v in tudi pokončal kot komandant prve proletarske, ne. Makpol je bil seveda, no, če pomislite, da je on bil minister za zunanje zadeve. Pa primerjamo, s kakšnimi danes. Pa primerjamo, kaj imamo danes. Nepredstavljivo. Ja, nepredstavljivo. Tukaj mogoče samo en še, recimo, zdaj se li govori, pa zmeram se govori o raznih naših veleposlanikih, kdo bo šel, kdo ne bo in tako naprej. Po vojni, ne rečem pol, ampak po vojni, je Tito, ker je pa imel seveda glavno vlogo, ne, tudi Kardelj je bil nekaj časa na, ne, minister za zunanje zadeve. Tito je seveda imel glavno besedo pri veleposlanikih, pri postavljanju veleposlanikov. In on je zbiral za veleposlanike same intelektualce ali pa umetnike in tako, recimo, jaz najbolj primer, ne, no, primeri so razni, en dubrovaški odvetnik, znameniti Mate Jakšič in tako naprej in tako naprej. Ampak jaz osebno sem zelo dobro poznala nadrealista za to in prijatelja od Koče Popoviča, Marka Rističa. Ne? Jaz sem do njegove smrti redno hodila na kosila, ja, k njim, to je bilo. No, in on je bil prvi veleposlanik v Parizu, te Federativne narodne republike Jugoslavije. In mi je pravo, da ko je prišel v Pariz, ne, so vsi pričakovali nekoga, ne, z kožnim površniku. Tem, ja, po pankah. Ja, in ki bo, mislim, tak iz, direkt iz gozda, ne, pa še po možnosti, kot kakšen, kot iz ruske, iz ruske, ja, zgodbe, kake, ja, zgodbe. In je prišel en sila uglajen gospod, ki je znal perfektno francoščino. On je bil vnuk predsednika vlade za časa Miloša Obrenoviča, predtem pa še prvega veleposlanika Srbije na
v Istanbulu, pri v Carigradu, ne, tali, in tudi njegov oče je bil, ne vem, pravnik in sodnik ali nekaj tako, ne. In med prvo svetovno vojno so bili v Franciji, ne, in Marko Ristić perfektno francoščino. In ko je umrl, sem jaz slučajno bila v Parizu, ne, in takrat na postdoktorskem študiju, in je francosko-jugoslovansko društvo imelo eno veliko, zelo dobro obiskano komemorativno sejo in so bili bivši ministri za zunanje zadeve in tako naprej, in je eden od njih francoski. In je eden od njih govoril in je rekel, da je on, da je vš ta prvi veleposlanik je več vedel o naši literaturi in kulturi kot mi. Ne? In je to veleposlaništvo ratalo center, eden od intelektualnih centrov v Parizu. In so po, teh predstavah, recimo, ali pa koncertih prihajali k njim. Ne? In mi je pokazal eno tako knjigo, ne, zvezek, zelo lepo vezan v usnje, ki ga je vodil znameniti natakar, neki Vlado, ki je pol ratu natakar, ki je bil natakar, ne vem, v Rimu, na veleposlaništvu, pa per Andriču, ali ne vem, ki je to skratka. In je, on, so se vsi morali upisati in mi je pokazal podpis Roncalija, ne, ki je bil takrat nunci, papiški nunci kardinala, ki je bil pol papiški nunci, takrat je bil papiški nunci v Parizu in ki je zahajal k njim. Ne, na, in ki je pol ratov papež Janez 23. Ne. Torej, mislim, tista država ni bila čist neumna, da tako rečem. Ja, danes imamo pa situacijo tako, da bi se lahko promovirali s kulturo in z umetnostjo. Ja, seveda. Po pa lansko leto doživemo malo da je prepoved naše razstave v Rimu. Ja, ja. Ker imamo neverjetne ljudi na veleposlaniških mestih in tudi na vladi, ki to ne podpirajo. Mi lahko rečemo, ja, to je Tito naredil iz svojih sebičnih razlogov, v redu, ampak je on videl, kaj je treba narediti. Ne, isto, kakor tudi če so mogoče Kardelj, Džilas pa Kidrič šli v samoupravljanje in ne vem, novi gospodarski sistem in tako naprej, zato da bi se oddaljili od stalinizma, ne, po Informbiroju. Ampak oni so šli v tak sistem, lahko bi pa zbrali tudi kakšno drugačno pot. Oni so pa zbrali eno liberalizacijo, ne, eno... Vredo, toliko je še tega, kar bi lahko govorila, ne. Najlepša hvala za ja, pogovor. Najlepša hvala vam.